Pozdravljeni, sam Milenko Boroja iz nepremičninske družbe 24 NEP. Moj namen današnjega videa je ta, da vam predstavim, da vas povabim na virtualno ogled tega simpatičnega stanovanja, ki se nahaja na Goriški ulici. Nepremičnina se nahaja v urbanem naselju na Goriški ulici. Primerna je za mlad par z otrokom, saj je vrtec šola v neposredni bližini. Pridite, pokažem vam. No, pa dajmo si pogledati to simpatično stanovanje. Vse tiste, ki vas je nepremičnina prepričala, vas vabim, da me kontaktirate, da se dogovorimo za ogled in kasnejši nakup.